Čeprav gre za zgolj 100 metrov slepe ulice, je temeljit poseg stal kar 110 tisoč evrov. Gre za to, da se je uredila cesta, potem hodnik za pešce in pa tudi javna razsvetljava, potrebno pa tudi bilo urediti fekalno kanalizacijo. V tej ulici je pizzerija, ki jo obišče veliko tujcev in v turističnem mestu morajo biti takšne lokacije primerno urejene, je dejal župan. Na obvoznici pa je odprto še eno cestno gradbišče, kjer bo stala trgovina Eurospin. Občinski svet je sprejel podrobni prostorski načrt za nov objekt in določil smernice gradnje. Ena od nalog je bilo tudi, da oni zgradijo dodatno križišče in pa en del pločnika ob državni cesti, ki bo potem namenjen tudi za širšo javnost. Urejanje cestnega priključka bo kril naložbenik v trgovski objekt, je dodal župan.